Mi vsi pa lahko prispevamo k temu, da zajezimo epidemijo in da preprečimo mnogo številne smrti, ki jih je bilo doslej že preveč. In v zvezi s tem želimo v imenu medicinske stroke predstaviti stališča in tudi ugotovitve mnogo številnih študij, da vendarle imamo v rokah učinkovita orodja, poleg standardnih klasičnih preventivnih ukrepov, predvsem cepljenje. In žal se v mediji, predvsem na spletu pojavljajo mnogoštevilna lažna sporočila, ki zavajajo ljudi in zato je pri nas uspešnost preventivnih ukrepov na relativno nizki ravni. Smo med najslabšimi v Evropi glede cepljenja.